Evo, lepo pozdravljeni. Boste povedali, da je lahko začnem. Vsi mislim, da smo. Nihče ne obovali, smo. Ok. Ja, danes bi vam rada sporočila, da je bila danes v zakonodajni postopek vložena novela zakona o parlamentarni preiskavi, ki jo vlagam jaz kot predlagateljica. Glavna novost pri parlamentarni preiskavi oziroma institut, ki ga novela predlaga, je predhodni preizkus zahteve za parlamentarno preiskavo na ustavnem sodišču. In sicer, če bi se na podlagi mnenja zakonodajno-pravne službe zgodilo, da zakonodajno-pravna služba ugotovi, da obstaja dvom glede ustavne dopustnosti zahteve za parlamentarno preiskavo oziroma parlamentarne preiskave, potem novela daje možnosti določenim predlagateljem, da na ustavnem sodišču sprožijo postopek, tako imenovan postopek, po katerem bi ustavno sodišče odločilo o tem, ali je zahteva za parlamentarno preiskavo ustavno dopustna. Zakaj je do tega prišlo? Do tega je prišlo zato, ker nas je Evropska komisija v svojem poročilu o vladavini prava že nekajkrat opozorila na to, da moramo parlamentarno preiskavo ustrezno urediti. Predvsem se je to nanašalo na zadevo Kangler in pa potem tudi odločitve ustavnega sodišča, ko se je poskušalo s parlamentarno preiskavo posegati v neodvisnost sodnikov in državnih tožilcev. Jaz sem na tej podlagi že septembra 2022 ustanovila delovno skupino, katere naloga je bila priprava novele zakona o parlamentarni preiskavi in tudi novele poslovnika o parlamentarni preiskavi, kjer bi se vse to upoštevalo. Menim pa tudi, da glede na to, kaj se je do sedaj, bom rekla, kar v celotni naši parlamentarni zgodovini ali pa parlamentarni zgodovini naše države dogajalo s parlamentarnimi preiskavami, da je prav, da obstajajo neke varovalke, da se parlamentarno preiskavo sedaj dvigne na višji nivo in da se zagotovi, da se ne bi parlamentarne preiskave ustanavljale na podlagi zahtev, glede katerih obstaja dvom o zakonitosti oziroma celo ustavni dopustnosti. Parlamentarna preiskava ni kar nekaj, to je zelo pomemben pravni institut, ustavno-pravni institut pravzaprav, s katerim državni zbor izvaja nadzorno funkcijo nad nosilci drugih javnih funkcij, to se pravi, da mora državni zbor pri tem paziti na načelo delitve oblasti, to se pravi, da s parlamentarno preiskavo ne posega v pristojnosti izvršilne veje oblasti ali sodne veje oblasti, prav tako je treba paziti na človekove pravice in temeljne svoboščine vseh udeležencev v parlamentarni preiskavi. Se mi pa zdi, da so bila ta načela velikokrat kršena, na kar je konec koncev opozarjala zakonodajno-pravna služba državnega zbora in čas je, da parlamentarno preiskavo končno dvignemo na tisto raven, na kateri bi morala biti že od vsega začetka in pa, da se ta institut ne uporablja več za politična obračunavanja med političnimi strankami. Tako da to je stvar, ki se mi zdi izjemnega pomena, kot sem pa povedala, tukaj nastopam kot poslanka in predlagateljica novele tega zakona. Zdaj, če je tukaj kakšno vprašanje glede tega, izvolite. No, tudi politična desnica seveda zelo dobro pozna mnenja Evropske komisije, zelo dobro pozna odločitve ustavnega sodišča, ki do sedaj niso bile izvršene. Jaz sem povedala, kdaj se je že začelo delo na tem, tako da, če bomo z tem, tukaj sem zdaj samo predlagateljica, če bo državni zbor sprejel to novelo, potem jaz mislim, da se s takimi vprašanji ne bomo več ukvarjali. Konec koncev,
Državni zbor je resna institucija, parlamentarna preiskava mora biti resen institut in v parlamentarni preiskavi, ko se dejansko lahko posega v pravice, tudi temeljne človekove pravice in svoboščine, moramo biti izjemno previdni. In kot sem že rekla, želim, da se to dvigne na tisti nivo, ki parlamentarni preiskavi dejansko pritiče. To nima opraviti z nobeno od predlaganih ali pa že ali pa parlamentarnih preiskav, ki so že v teku. Ravno to je bilo moje vprašanje, novela je torej šele vložena, ja. Lahko velja za nazaj oziroma za odprte primere, torej v primeru, da se ta novela sprejme, ali lahko se po njej ravna tudi v primeru preiskovalke. Lejte, novela ima tudi določene časovne omejitve, to se pravi, kdaj se te zadeve lahko oziroma naj bi se lahko obravnavale pred ustavnim sodiščem, tako da, kot sem že rekla, ponovno poudarjam, nima veze z nobeno že parlamentarno preiskavo, ki je že v teku, ali pa katerokoli parlamentarno preiskavo, ki se bo ustanovila. Kakšen pa je sicer status, torej preiskovalne komisije, ki jo nameravajo oziroma želijo ustanoviti v državnem svetu, nekako si obetajo, da bo konec naslednjega tedna vendarle zelena luč prišla? Poglejte, časovnica pri dotični parlamentarni preiskavi je bila takšna, da, skomunicirala sem jo že včeraj in sicer, da je 16. aprila državni zbor oziroma sem jaz sprejela odgovor državnega sveta, da pač ne bodo popravljali zahteve za parlamentarno preiskavo, čeprav je tako njihova pravna služba, kot tudi naša zakonodajno pravna služba ugotovila, da so v zahtevi številne nepravilnosti, ki bi bilo treba popraviti in uskladiti, tako da bodo vsaj ustavno dopustne. Jaz upam, da me razumete, da nekdo, ki verjame v pravno državo, nekdo, ki mu je ustavnost resnično vrednota, se bom vedno zauzemala za to, da bodo ustavne pravice vseh spoštovane. Če temu ni bilo tako do sedaj, potem moramo res nekaj narediti, da tako v prihodnje bo. Ker veste, parlamentarna preiskava posega lahko tudi v druge subjekte, ne samo v nosilce javnih funkcij, ampak lahko zajema tudi popolnoma zasebno pravne subjekte in prav je, da so zaščiteni. Da smo vsi, konec koncu, državljanke in državljani, zaščiteni. Se pravičujem, morda vas nisem dobro razumela, kaj se pravi. Ta novela ima kaj lahko vpliva na preiskovalko, o kateri se zdaj pogovarjamo, ali ne? Časovni potek sprejetja te novele ni znan. A ne? Danes je vložen šele, novela šele vložena v zakonodajni postopek, kar pomeni, da mora iti čez vsa tri branja. Tukaj, kakšen bo ta postopek in kako bo teko, pa nimam jaz pristojnosti. Se pravi, lahko vpliva? Ne vem. Ne morem reči ničesar o tem, zaradi tega, ker bo časovni potek novele imel svoj tek, medtem ko odreditev oziroma ustanovitev dotične preiskovalne parlamentarne preiskave, o kateri ste me vprašali, ima pa svoj potek. Je novela vaša koalicijsko tudi že usklajena? Za enkrat gre to za moj predlog. Lahko še v referendumu, a lahko se upravičujem še na referendumu. Aha. Vemo, da postopki znajo tudi trajati tudi na ustavnem sodišču, mandat pa ima parlament 4 leta. Tukaj ta pomislek, da bi utegnila kakšna stvar pri tej ustavni presoji se zavleče. Tukaj pa v novela predvideva rok za odločitev ustavnega sodišča. Te roki so kratki in sicer 30 dni oziroma 60 dni. Seveda odvisno, kdaj se zahteva na ustavnem sodišču presoja ustavnosti ali se zahteva presoja ustavnosti same zahteve za parlamentarno preiskavo ali pa se potem zahteva presoja ustavnosti odloka za parlamentarno preiskavo. O obeh stvareh govori novela. Zdaj pa bi mogoče, zdaj, če boste vi vprašali o referendumu. Že nekajkrat sem povedala, da se kot predsednica državnega zbora o tem ne bom izrekala, ker namreč nimam nobenih
pristojnosti samostojno določati datuma referenduma. Datuma referenduma odloči državni zbor, to se pravi poslanke in poslanci na plenarni seji na podlagi odloka, ki bodo pripravila matična delovna telesa. Je pa še ena stvar, ki bi jo želela omeniti, namreč danes je bilo v nekaj medijih oziroma v enem dotičnem mediju predvsem objavljen članek o tem, da naj bi ustavni sodnik dr. Klemen Jaklič bil poleg tega, da je bil ustavni sodnik, tudi samostojni podjetnik in sicer od 12. decembra 2017 do 2. aprila 2024. Jaz upam, da ste vsi ob tem zastrigli z ušesi, ker namreč zakon o ustavnem sodišču je jasen, da je pridobitna dejavnost popolnoma nezdružljiva s funkcijo ustavnega sodnika in da gre tukaj za hudo nezdružljivost in seveda bom rekla tukaj, da kot nekdo spet, ki se zauzema za pravno državo in kot pravnica, pričakujem, da bo dotični ustavni sodnik ponudil svoj odstop. Nemudoma. Če je temu tako, da je imel res, da je bil zraven, da je poleg upravljanja funkcije ustavnega sodnika bil še samostojni podjetnik, da bo sprejel svojo moralno, če že ne drugo, odgovornost in ponudil nemudoma svoj odstop. In kot predsednica državnega zbora se pa zavedam dolžnih ravnanj, ki jih od mene se pričakuje oziroma je tudi prav, da jih storim. Jaz bom na Komisijo za preprečevanje korupcije to zadevo nemudoma predala, da se o njej izreče. Namreč, integriteta ustavnih sodnikov mora biti na najvišji možni ravni. Nad ustavnim sodiščem ni ničesar več, samo še modro nebo. In ustavni sodniki, med njimi tudi dotični dr. Klemen Jaklič, v svojih odločbah veliko krat pišejo o integriteti in o varovanju osebnega ugleda. Sama menim, da je v tem primeru prišlo do hude kršitve, morda tudi obida zakona o ustavnem sodišču, ki govori o tem, da mora oseba, ki je bila izvoljena za ustavnega sodnika, v 3 mesecih prenehati z opravljanjem pridobitne dejavnosti, sicer osebi že na podlagi zakona preneha funkcija ustavnega sodnika, no tukaj imamo opravljanje te dejavnosti začetek in konec v času trajanja funkcije, zato je pač moje mnenje takšno, kakršno je. Ustavni sodniki so prvi, ki se morajo držati svojih lastnih načel in paziti na svoj ugled in integriteto. Zelo dobro vprašanje, na katerega vam trenutno ne morem odgovoriti. Jaz upam, da boste tudi od ustavnega sodišča dobili potrebna pojasnila. Jaz lahko v okviru svojih pristojnosti samo zadevo predam na Komisijo za preprečevanje korupcije. Ne bom pa ne kot predsednica državnega zbora, ampak kot Urška Klakočar Zupančič, kot pravnica, pozivala k ničemer, razen temu, da pričakujem odstop. Tako ste rekli, predali, se pravi, ste podali prijavo. Tako je. Tako je, ja. Še glede tele novele, me zanima, boste pa najbrž iskali politično podporo za njen sprejem in kje, na koga računate? V koaliciji, seveda. Tako je. Še kaj? Hvala lepa. Hvala. Hvala.